Lepo zdrav, dobro dan, dobro jutro, spoštovani prijatelji, dragi gostje na današnjem sobotnem nadaljevanju študija Akademije modrosti, katero smo začeli pred lepim časom in konkretno knjiga, iz katere beremo, katere zapise poskušamo interpretirati, razumeti in pa tudi nekim svojim tempom aplicirati v življenju, je knjiga, ki nosi naslov Bhagavad Gita, kakršna je. Najprej vam hvala za to, ker imate takšen lep okus, da prihajate na redni bazi na naše različne dogodke. Vesel sem, da želite še malenkost boljše razumeti sebe in pa svet okrog sebe. Konkretno smo v prejšnjih lekcijah razdelali prvih 6 poglavij do neke mere. Danes bomo nadaljevali pa oziroma 6. poglavje smo preskočili in se bomo vrnili k njemu po tem, ko bomo končali 7. poglavje. In ja, če imate kakršnokoli vprašanja v povezavi z vsebinami povezanimi v prejšnjih lekcijah, katerih posnetke lahko najdete na našem Facebook kanalu in pa na našem YouTube kanalu, prosto kadarkoli pišite ali v najboljše v vprašanje, komentarje na naših takočih dogodkih ali pa osebno preko maila ali pa kako drugače. In ja, se pravi vers, pri katerem smo končali prejšnjič, je vers številka 7.11, se pravi tega smo bila prejšnjič, danes vers 7.12. Konkretno, zakaj gre v tej knjigi? Ta knjiga govori o odnosih, o življenju, o času, o dilemah, o dvomih, o duši, o modrosti, o srčnosti, predanosti, ljubezni in vsem, po čemer praviloma vsak od nas precej hrepeni in pomaga določene težke odločitve se naučiti sprejemati z neko gotovostjo preverjenih praktičnih znanj, da ne bomo preveč tipali, stikali in nenehno živeli v neki nepotrebni negotovosti. Se pravi, vers, iz katerega danes začenjamo, je vers 7.12. Om namo bhagavate vasudevaya yachaiva sattvika bhava rajasas tamasas chaye mataye veti tanvidi natvaham yeteshu temai. Slovenski prevod pravi, vedi, da so vsa stanja bivanja, pa naj bodo v vrlini, strasti ali nevednosti, proizvod moje energije. V nekem smislu sem jaz vse, vendar pa sem neodvisen. Nisem pod vplivom gun materialne narave, temveč so one tiste, ki so pod mojim nadzorom. Se pravi, ta vers, jaz sem ga ozvočil, izgovoril ga je pa gospod Krišna v Bhagavad Giti, ki pravi, da vse, kar obstaja, se pravi, pejmo še enkrat, vsa stanja bivanja, pa naj bodo v vrlini strasti ali nevednosti, se pravi, te tri, to so tri stanja ali pa tri modusi načina življenja, ki se imenuje triguna v sanskritu. Pravi, vse to je proizvod določene više osebne energije. V nekem smislu pravi, sem jaz vse, vendar pa sem neodvisen. Se pravi, v tem verzu izvor življenja pravi, da je on prežema vse, da je in v nevednost, se pravi, da je in tam, kjer, se pravi, da je prisoten na en način in v umazani in v aktivnostih in v vsem lepem, kar vidimo okrog nas in v vseh postopkih, ampak pravi, da hkrati ostaja neodvisen. Neodvisen. Nisem pod vplivom gun materialne narave, temveč so one tiste, ki so pod mojim nadzorom. To pravi, ena izmed razlik ali pa ena izmed karakteristik vseh nas je, da smo redno pod vplivom različnih gun. To pomeni, da imamo dni, ko smo napeti, imamo dni, ko smo zadovoljni, imamo dneve, ko smo popolnoma prežeti za dobroto, z radostjo in še s čim. Potem imamo kakšen dan, ko bi najraj še malo poležil, pa pol, ko malo poležiš, bi najraj še malo poležil, pa pol, ko poležiš, bi najraj še čist malo poležil, imamo pa kakaj dni, ko prav zjutri iz posle, ne, imate kazga tazga, skočiš iz posle,
bi prav, ko me čakaš, bi nekaj dobrega naredil, bi se nekaj naučil, bi šel vrt prekopati, bi šel starše obiskati, bi en kakšen lep članek napisal, bi šel z ženo nekam. In vsak, se pravi dan, vsak moment celo, vidite, pademo pod vplive različnih energij. In to lahko sami vidite, evo tisti, ki mene že dlje časa poznate, vidite, en dan ta guna malo bolj prisotna, ali pa ta zavest, en dan taka, en dan, zanj smo eno lekcijo imeli, so rekli na konc gosti, pa to je stand-up, to ni se pravi, bilo predavanje, oziroma bi lahko bil stand-up komik, potem kak dan lekcija, malenkost bolj v drugem stanju, poznate. No, v povezavi s tem verzom, to pomeni, da izvor življenja, ali pa Bog osebno, če, ali pa višji razum, kakorkoli temu rečemo, nad duša, evo, lahko tako naredimo, da ustvari vse te energije. Se pravi, da vse v svetu, kar je, modrost pravi, da je vse pod višjim vplivom, pod nadzorom. Človek, ki ima zelo ozek spektr zaznave, smatra, da je vse skupaj preprosto zelo, zelo kaotično, še posebej, če stvari skozi oči medijev gleda, skozi oči poročil, skozi oči svoje oske zaznave teh, ne vem, 30-40 let, kar je na tem svetu, ampak vidite, da sveti pred nami obstajajo, zdaj za časa nas obstaja in določeni procesi vreme regulirajo, določeni procesi obnovo celic v telesu regulirajo, nidenika se ne dogaja. In ta svet bo obstajal tudi po nas. No in v tem verzu je rečen, da se pravi, na duša, duša vesolja, da je sicer ustvari vse to, ampak da nima neposredno, ne pade pod vpliv tega, lahko tako rečemo. Zapravo, ti, ko prideš v stik z družbo, kakšno čudno, obrekovalsko, znam, če je direkt gospod na šef na lekciji rekel direktno tercijalke, ko prideš v kako družbo, kjer se obrekuje, praviloma, čeprav ne želiš tega delati, če se dost dolg druži z njimi, boš sam začel malo po malo tudi to delati. In enako, če si v družbi prijetnih, čistih vsebin, narave, čistega zraka, dobre hrane, boš tudi pod vpliv vsega tega pršu. Se pravi, to je pomen tega verza. 13. vers. Tri birguna majar bavarebi sarvamidam džagat mohitam nabijanati mam ebjaha param avjajam. Se pravi, v prevodu pomen ta prejšnji vers, da če bi radi mi se izpod tega vpliva dualnosti ali pa teh energij različnih izvlekl, je dobro, da se najbolj s čim več časa družimo s tem, ali pa ja, s tem, ki je nad vsemi temi gunami. Zato jaz vidim, ko kaka guna fejst zagrabi, ali začnem pet, ali grem na zrak, ali vidite, ko zagrabi guna nevednosti, kaj narediti, naprimer zivtek se ti fejst drema, je treba pozo spremeniti, se prav začeti hoditi, je treba prezračiti prostor, je treba iti ven na zrak, če zagrabi guna strasti, neka energija, neke želje, neki bi rad človek naredil, greš laufat, migat, delat, ne, tak to v praksis. Če bi rad se pa nad vpliv teh gun, se pravi, da te, to pomeni pa, da ostaneš v vseh stanjih zbran, fokusiran, predan, ljubezniv, srčen, pravi pa v čim večji meri poskuši s tem se družiti, ki je pa nad vplivom teh gun, to pa pomeni, da je nad vplivom gun, se pravi, duša vesolja. Slovenski prvo tega verza. Ker so ves svet zaslepile tri gune materialne narave, vrlina, strast in nevednost, nihče ne ve zame, ki sem nad gunami in sem neizčrpen. Ja, povejte, kaj mislite, evo, komentarje lahko pišete, na kak način vidijo svet osebe, ki so pod vplivom različnih gun. Zapravo tisti, ki smo pod vplivom guna nevednosti, kako ga mi vidimo. Potem tisti, ki so pod vplivom guna strasti, kako oni vidijo, kjero filozofijo sledijo, kaj je cilj, smisel življenja. Tisti, ki so pod vplivom pretežno gune vrline, kako oni vidijo svet. Ne? Napišite, da vidim, kak boste te stvari komentirali. Ne? In zato je rečen, da je še posebej iz nižjih gun, se pravi iz neke tesnobe, depresivnosti, egocentrizma, umazanije, naivnosti, pravi, ne moreš niti podrazno, se pravi, videti širše zgodbe vsega. Tukaj celo rečen, vidite, zanimivo, da se tudi guna vrline smatra za zaslepljenost. Zanimivo. Včas bi ker smatral, da je ne, samo nevednost pomenal pa, se pravi, destrukcija, umazanija,
ujetost v preteklost ali pa strast pomeni neko hrepenenje stalno, da pravi celo Guna Verlina tudi povzroča ujetost v ta svet. Ujetost v ta svet v smislu Guna Verlina pomeni, da človek si ves čas prizadeva samo za mir, za dobroto, za poštenje, za razne, se pravi, ki poskuša nekako idealen svet okrog sebe ustvariti, kar je zelo lepo prizadevanje, ki poskuša dajati veliko, pomagati. Ampak, če je tako delovanje brez pridiha, se pravi modrosti, brez pridiha duhovnih znanj, ni pravega rezultata, zato ker slej ko prej tudi naletiš, vidiš na, ali na neodobravanje, ali na to, da rezultatov pravih ni, ali v končni fazi zboliš, pa nekje nekoč treba umreti in če nisi vsaj malo pošpejal tudi v neke kotičke modrosti, zna biti problem. Naslednji vers, 14. Daivi hesha guna mayi mama maya duratyaya mam evaya prapadyante maya mitam tarantite. Slovenski prevod, moja božansko energijo, to govori Krišna Arjuni, ki jo sestavlja tri gune materialne narave, je težko premagati. Toda tisti, ki so se predali meni, se zlahka dvignajo nad njo. Se pravi, tukaj je prvi vers, Daivi, pravi, da vse okrog nas kar obstaja, da je del božanske energije, da ni del neke energije kaotične, zlobne, ampak da je del božanske energije, ki jo sestavljajo tri gune, smo rekli, tri gune. Guna strasti odgovarja za neke, se pravi, za to, da se stvari odvijajo, premikajo, rastejo, nastajajo, in oblike energije. Potem guna nevednosti skrbi za to, da stvari se uničujejo, recimo, da telesa propadajo. Sedaj že vprašali se, malo romantike za sobote zjutri, vse, po čemer mi hodimo, so dejansko telesa propadlih, umrlih, se pravi, umrla telesa, biti, ki so bila tle pred nami, zemlja, v gozdu, so vse to propadla telesa, se pravi prejšnjih dreves, živali tudi in ostalega. In ja, zato pravi, da je to, se pravi, da je težko dvigniti se nad vpliva teh gun. To pomeni, da je, vidite, kot človeka depresija zagrabi, ono, da boš kar tako se skopil z nje, je tako. Kot človeka zagrabi potrošništvo ali pa neko noro poželenje, pohota težka, frustracija, ono, tako, prav čutiš, da je ono, kukor, da te trije, štiri gangsteri držijo in da te vlečajo v različne smeri, poznate. No, in zato prav, da, tukaj pa Krišna, da, če se pa na način poskušaš povezvati za življenje z vesoljem, ali pa z njim osebno, pravi celo beseda zlahka, vidite. Jaz sem lahko nekaj direktno povem, temi besedom ne verjamem čist pest, zato rekel, lega, ko pa zdaj pešce, kak je pa govori. Zato, ker nekako se poskušaš tudi, evo, predajati, ampak še vse ni tukaj zlahka, kot kar on pravi, da je to zlahka. Tako da, ampak bomo verjeli, če on tako prav, ne, bo stvar že držala. Tako da je zlahka v smislu tega, da živeti v tem svetu, kjer, vidiš si, nenehno, preveč podložen eksternim dogodkom, ni zlahka, je tak. Je preprosto muka, ono, vidimo ponedeljki naporni, praviloma vse težko človeku delati. No, zato je v tem kontekstu rečeno zlahka v primerjavi s tem, ne, se pravi primerjava z nekim poprečnim, preprosto, lahko rečemo, suženstvom, materializmu, kapitalizmu, kjeremkoli sistemu, boleznim ali pa še čem, da je relativno v odnosu do tega zlahka se na to dvigniti, če človek poskuša modrost ali pa duhovnost spoznavati. Da boste pa še bolj natančno razumeli, jaz te verze interpretiram, lahko bi rekli, za čist, se pravi, za nekem preprostem jeziku, evo, za rutko, rumena rutka, se pravi, Bhagavad Gita za tiste za rumeno rutico, to pomeni prvi razred, neke čiste osnove. Precej temeljite je te verze, če bi radi jih razumeli še boljš, prevede Šrila Prabhupada v knjigi, s katere tudi sam berem, ne, kjer v komentarjih točno natančno opisuje, zakaj pričem gre. 15. vers. Namam duskritino muda prapadjante naradama maja pahrita gyana asuram bavam ashritaha. Ta vers smo imeli že parka tudi pred leti, tudi na YouTube in na naših lekcijah. Recimo ta vers prav takole. Veliki neumneži, najnižji med ljudmi, tisti, katerih znanje je ukradla iluzija,
In ljudje z ateistično demonsko naravo, ti brezbožneži se mi ne predajo. Se pravi, tukaj v verzu Krišna omenja to, omenja štiri vrste ljudi, ki nikdar nekako, ki ne morejo sploh v takih temah poslušati in pa ki vse življenje pravilno posvetijo temu, da tako pa drugače delajo ali pa delamo štalo v svetu, v katerem smo. Zdaj pa lahko tukaj preberem, lete, če želite, če vas zanima. Lahko temu verzu malo več časa posvetimo. Ne, pravi prva skupina, mude, slušajte zdaj to, pravi muda, ali pa, ne, mude so tisti, ki so zelo neumni in garajo kakor uprežne živali. Se pravi, ljudje, ki noč in dan garajo, da bi se znebili bremena dolžnosti, ki so si ga sami napretili, najpogosteje pravijo, da nimajo časa poslušati o nesmrtnosti živega bitja. Čeprav lahko taki mude uživajo le majhen del sadov svojega dela, jim uničljive materialne dobrine pomenijo vse uničljive materialne dobrine. Zanimiv. Včasih jih želje po uživanju prebedijo dneve in noči. Čeprav imajo morda črno želodce ali pa trpijo zaradi slabe prebave in zato skoraj nič ne jedo. Dan in noč zatepljeni zgolj v trdo delo za iluzorne gospodarje. Ker numni garači ne vedo, kdo je njihov pravi gospodar, služijo mamonu in tako zapravljajo dragoceni čas. Žal se nikdar ne predajo gospodarjev, vseh gospodarjev, niti se ne vzame časa, da bi poslušali, kaj o njem pravijo ljudje, ki ga poznajo. Kakor se svinja, ki je iz trepke, ne zmeni za slaščice iz sladkorja in gija, tako neumni garač uživa v netrudnem poslušanju novic o spremenljivem materialnem svetu in s tem zadovoljuje svoje čute za poslušanje o večni duši, ki je gibalo materialnega sveta, pa skoraj da nima časa. Jaz tole, ko berem, se mi zdi, kva ti spah tle veli govoriš, prijato, rej, organiziri lekcije tak, da prebereš, kaj pove maestro. Se pravi, a prepoznate koga v teh besedah? Ne, sigurno koga prepoznate, mogoče od ljudi, ki jih imate radi, od domačih, od sodelavcev. Se pravi, osebe, ki po naravi, vidite, niso zlobni, niso žleht, ampak samo delati, pa tam še narediti to, pa še tam, pa še tam, pa še tam, pa še tam. Čeprav zanimivo, vidite, modrost uči, da vse to naše želje, naprimer, evo ladam primer lasten, jaz jutri, ko mantram, vsak jutro dan začnem večinoma za neko meditacijo, nekje eno urno, dobro urco, in prav, ko mantram, ono mene vleče na vse konce. Poznate, tisti, ki to prakso prakticirate, prav, vleče na vse konce pomeni, šobi, kuhno pospravljati, šobi na vrt malo zalit, šobi mogoče kakšen citat objaviti na Facebook, šobi malo potelovaditi, šobi malo poležati še nazaj, stalno. To je rezultat, vidite, da je nekje gune. To je znak takoj, se pravi, gune strasti. In se pravi, to so osebe, vidite, ki so izrazito močno podobljene gune strasti in ki nekako ne vemo tega, da je preprosto rezultat ali pa vzrok za naše take delovanje, za naše porive, kjer imamo, da je vzrok v temu, da smo v stiku z nižjimi gunami. To pomeni, da ker se preveč izpostavljamo nekim vsebinam, ki naravno na dušo vplivajo tako, da ono te vlečejo sem pa tja, nekako sploh ne moreš razviti okusa za to, da bi probo pa resnično evo, vzroke vseh vzrokov ozavestiti, se pravi, res esenco življenja razumeti. Dušo razumeti, na dušo razumeti. Druga skupina duskritijev, se pravi tistih, ki na način se ne začnejo obračati k takim znanjem, so naradhame, najnižji med ljudmi. Nara pomeni, berem, nara pomeni človek, Adama pa najnižji. Mogoče pozna, ker Nara Petrovič je en Slovenec, ki živi precej drugačno napram ostalim, no on je celo prevajo to Bhagavad Gita, ne, in Nara pomeni človek. Ne vem, mislim, da je Nara, da ni njegovo izvorno, se pravi ime, Nara. Izmed 8 milijonov 400 tisoč vrst živih bitij je 400 tisoč vrst človeških. Mnoge med njimi so niže človeškega življenja in so večinoma necivilizirane, se pravi razni aboriđini in slično. Civilizirani ljudje so tisti, ki se v družbenem, političnem in religioznem življenju ravnajo po načelih svetih spisov. Tisti, ki so družbeno in politično razviti, ne upoštevajo pa religioznih načel, so naradhame. Poznate kazga tazga. Družbeno in politično razvite družbe, ampak ne upoštevamo pa načel darme, čistoče, modrosti. Religija brez Boga ni religija, kajti namen upoštevanja religioznih načel je spoznati gospodarja.
tukaj kar veliko napiše, se pravi, pravo pa o takih ljudeh. Se pravi, tukaj je opisano to, da smo tisti, ki smo na en način, evo, hodimo po dveh nogah, službo, šolo, hkrati pa ne poznamo pa širšega konteksta vsega, kar delamo. Ampak probamo tako pa drugač, vsak nekako malo po svoje stvari zapeljati, vsak po svoje svet razume, vsak ima svojo filozofijo, pa vsak ima svoje psihične ali pa fizične odklone. Tretji vers pravi, tretja točka, so Maja Pahrita Gyana, naslednja skupina tistih, ki nikoli ne morejo sprejeti recimo takih učenj v svoje življenje. Pravi, to so pa ljudje, katerih obširno znanje, teoretično, je izničila slepilna materialna energija. Večinoma so zelo učeni, veliki filozofi, pesniki, pisatelji, znanstveniki. Ker pa jih je zavedla slepilna energija, se ne, zapravo, ne sprejemijo določenih načel. In so pazili, da spoh ljudje več kot imajo doktorato različnih častnih, spoh razne, če so zadeve, ki so, vidite, spoh povezane z, kak ne rečem, z nekim zapletanjem v stvari brez, še enkrat podarjam, upoštevanja širšega konteksta, časa, aktivnosti, rojstva, smrti, odnosov in še česa, duše, nad duše, vesolja, pravi, je nekaj najhujšega možnega. Se pravi, to pomeni v praksi, da vidite, nekaj najhujšega je pa spoh to, če poskušaš ti načela, kulture, religije pa modrosti interpretirati po svoje. Včeraj me en gost na predavanju vprašal, kaj si misliš o enem učitlju, ne vem, če sem prav reagiral, ampak rekel sem, da ena stvari uči lepe, ampak določene stvari ne bi jih pa nikakor smatril za absolutno resnico. In še posebej neumno, direktno rečeno je to, da mi poslušamo o cilju, smislu življenja od ljudi, ki o njem ali pa o tem špekulirajo na podlagi nekih lastnih, ne vem, pogledov. Bom zdaj noben ga imenoval, ampak je rečen, da ne bi tudi o takih pomembnih vprašanjih vprašali osebe, ki, kak ne rečem, so in opolnomočeni in v praksi pokazali, da je zelo, zelo natančno ene stvari poznajo. In pa četrta skupina so pa Asuram Bavam, pravi so pa ljudje z demonskimi načeli. To je razred odkritih ateistov, pravi komentator. In se pravi, to so pa osebe, ki so direktno zlonamerne, ki pišejo knjige, kjer poskušajo blatiti, črniti dobroto, ki si teorije razne zmišljujejo na podlagi tega svoje gibanja, osnujejo in sistematično, organizirano slepijo svet. Zakaj do tega pride? Povezavi s prejšnjimi verzi, pravi zato, ker smo pod vplivom nižjih energij. Zaradi žel svojih. Naslednji vers. Čaturvida bhajante mam jana sukriti norjuna arto jigyasur artarti gyani chabaratar shabha. O največji med bharatami. Štiri vrste pobožnih ljudi. Sukritino izraz. Sukriti. Tam je pa duskriti. Duskriti pomeni slabo, sukriti pomeni dobro. Štiri vrste pobožnih ljudi mi začnejo služiti. Nesrečni. Tisti, ki so željni bogatstva, vedo željni ter tisti, ki bi radi spoznali absolutno resnico. Se pravi, evo vsak izmed vas, vsak izmed nas, nekako, ki take lekcije posluša, ali redno, ali občasno, spada med eno izmed teh štirih skupin. Prvi so nesrečni, prav tisti, ki so, ali pa smo tako pa drugač doživeli kakšno presenečenje, ali pa direktno rečeno razočaranje v življenju in smo začeli zaradi nekih naših tudi, evo, zaslug iskrenosti, dobrote, ponižnosti, mogoče spoštljivosti, radovednosti, smo začeli se obračati, vidite, malo po malo k modrosti ali pa k resnici ali pa k Bogu. Tisti, tudi, evo, ostali so tudi nesrečni, prej, kar smo opisali v prejšnjih verzih, ampak so osebe, ki bom direktno rekel, ker niso ali pa nismo še toliko naredili plemenitih stvari, se pravi ali dajali, ali pomagali, ali bi res srčni, sočutni, spoštljivi. Na en način nam naš razum ne začne toliko delati, da bi lahko mogoče uvideli širšo sliko vsega. Zato je tudi rečen, da vidite, vsak izmed nas
važne stvari so to v povezavi z, evo, s temi učenji, da veliko se čudimo, zakaj ne more kjer teh stvari razumeti, ali pa mi včasih ne moramo časa razumeti. Bom kruto direktno iskren. To pomeni, za sebe lahko rečem, če nekaj res ne morem razumeti, sprejeti ali pa prakticirati, je pomen v praksi to, direktno, da nisem naredil še dosti res lepih, dobrih stvari, da bi se mi to preprosto usedli. In na en način mi moj razum, ki je v ogromni meri, se pravi, ali pa ogromni, v celotni meri, ustreza mojim karmičnim zaslugam, mi ne omogoča še določenih razumevanj. In zato je tudi, vidite, ena izmed važnih citatov iz te knjige, s kjer beremo, da če bi radi koga drugega približali bliže nekim znanjem, višjim, praktičnim, življenjski, kar je želja vsega izmed nas. Ampak upoštevimo še določene stvari, ki so v isti knjigi opisane, ki pa učijo, kako pa ljudem tudi ponuditi, ali pa kako direktno rečeno, kako se razvija višji okus. Kako se razvija višji okus? Se pravi, najvišji okus ne bi bilo to preprosto cel čas bitva prežet z ljubeznjo, predanostjo, svetostjo. Ampak nekak men tega življenje, men tega, evo, moje karakteristike še ne omogočajo, zato probam višji okus tak razvijati, da neke, se pravi, svoje karakteristike, probam delovati tako, da tudi nekaj, kar mi je naravno, kar mi je bliz, da s tem nekaj pametnega počnem. In uživam v tem, da daš kako dobro predavanje, kjer enkaj prineseš, kjer lep ga zapoješ, kjer ga pohvališ, spodbudiš in probaš vse to, kar počneš, malo umestiti zraven znanja. Enem, ali pa večini ljudi, spod s kjerimi ste v stiku, bo čist nekaj naravnega, da spodbuješ dajanje. Ne tak, da težiš ljudem, dajite, donirite, prispevite, ampak da sam daješ. Kamor prineseš kekse, kamor prideš, se pravi, prineseš neki, ne vem, dobro voljo, nasmeh, spodbudo, pohvalo, objem, ne, to je vse, bite, neke vrste pridiganje. In če na tak način delaš, bojo ljudje tudi okrog nas, okrog vas, avtomatsko začenjali vedno bolj dopuščati v življenju tudi neko, vidite, neke druge energije, lahko tako rečem, kakršnih smo pa mogoče vajeni iz nekih sistemov. Predvsem pa nikoli nikomor filozofije usiljevati, poučevati, kjer nisi vprašan, ni potrebe. To se celo smatra za neke vrste žalitev. Žalitev pomeni nekaj, kar človeku motivacijo jemlje, entuzijazm, razum celo. Ne? Tako da štiri vrste, se pravi, prvi so nesrečni, drugi so tisti, ki želijo bogatstvo, začnejo malo k Bogu se obračati, je tako, Bože moj dragi, kje sem včeri bil? Na predavanje je prišel en možaker, imeli smo na teme karme predavanja in je rekel, ja, da ono prav vidi, ne, obdobja zelo dobre karme, pa prav pa čuti, ko začne karma odtekati, je rekel, takrat se pa jaz znajdem, pa grem na kakem mesto, ali pa kakim ljudem, ki vidim, da imajo zelo dobro karmo in nekak, se rekel, a zato si prišel tukaj, zraven si spet malo se prislonti, imeli smo tako lepo druženje, prijetno. No, seveda tudi, vidite, tisti, ki želijo bogatstva, ne vem, lepe otroke, pametne, ženo, moža, zvezdga, to je vse tudi, se pravi, vidite, se smatra za pobožne, ampak smo pa še vse in, kak ne rečem, predvsem na sebe gledamo toliko, ne pa toliko zna, kaj lahko pa tukaj slep ga naredim. In bom še nekaj omenil, da skladno s tem, koliko je vsak od nas oddaljen od modrosti ali pod svetosti, se pravi, naša oddaljenost ustreza našemu egocentrizmu ali pa egoizmu in hkrati nevednosti, neznanju tega, kaj nam resnično prinese lahko srečo. Se pravi, tisti, ki so vedoželjni, so tretji in pa tisti, ki bi radi spoznali absolutno resnico. Hkrati nam te štiri motivacije za to, kaj nas je prineslo v stik za takimi predavanji, lahko tudi nam lahko razkrije našo varno, naša varna pomeni našo naravo ali pa naše poslanstvo, kar se tiče dela, kar se tiče službe. Se pravi, tisti, ki so predvsem zaradi nesreče prišli v, ne vem, duhovnost, v modrost, v Bhagavad Gita v stik ali pa, ne vem, cerkve prihajajo,
Praviloma imajo naravo praktikov, to pomeni delavcev, so osebe, ki nimajo, predtem, ki nimajo velikih ne vem, filozofskih vprašanj, ampak želja po preprosto tem, da se da neha človek trpeti in da se življenje malo umiri. Takih je večina nas. Potem tisti, ki so željni bogatstva, to so praviloma osebe, ki so trgovci po duši ali pa po srcu, osebe, ki imajo take inklinacije trgovati, ne vem, delati na zemlji, mogoče tudi kot kmetovalci. Tisti, ki so vedeželjni, mali sfirbca prije poslušati malo na predavanju, ne, malo, ne, kaj ta pešec prav, kaj ta on, kaj ta Antarsonov, kaj. To je, se pravi, so osebe, ki so vodje po naravi, lideri, tako malo razišča, malo, da vidimo, malo, s čim imamo opravka. Osebe, ki jih zanima pa absolutna resnica, so pa čisti učenjaki, učitelji, znanstveniki, sučeniki. Naslednji vers 17. Te šam gyani nitya yukta eka bhaktir vishishyate priyo hi gyanino tyartham aham sacha mama priya. Najboljši med temi, najboljši izmed njih je tisti, ki ima popolno znanje in izmeraj služi s čisto vdanostjo. Kaj te takemu bakti sem zelo pri srcu in tudi on je pri srcu meni. In v tem verzu Krišna pravda, če bi radi postali zelo dragi duši vesolja, nekdo, ki ima popolno znanje, zapravo popolno znanje ne pomeni vse fakultete ljubljanske opisati, pa še mariborske, pa še koperske, ampak ki ima popolno znanje predvsem o vsem, kar se njega direktno tiče. Kdo sem, kak biti miren, kak z mamo, kak z očetom, kak s financami, kak s stresom, kak z gunami, kak z vesoljem, kak z Bogom, kak z nasprotniki, kak z vsem. To pomeni imeti popolno znanje. In mi zmeraj služi s čisto vdanostjo. Zapravo, da vedno, kjerkoli je, služi gospodu. Vidite, večina tudi nas, večina vas, jaz sem včeraj razmišljal o tem, kak to še bolj pravilno začeti podajati ostalim, ali pa kak pravilno, evo da nam preveč, to je samozavestno govoril, podajati znanje ostalim, je, velikrat se reče, da treba, ne, treba pomagati, dajati, služiti. Ampak gledajte, čist točen odgovor na to, kako biti miren ali pa kak živeti, je služiti v vseh danih situacijah nad duši, služiti Bogu. Nikoli služiti samo človeku poleg tebe. Izven konteksta priporočil učen. Ker če služiš samo nekoga, vidite, te hoče pelati na sprehod, kup pesa, hoče, da mu tam, da ga morit odnašaš, da mu rit brišeš, da mu kuhaš, da mu... Vidiš, če žena samo možu služil, kak je rezultat? Imate verjetno rezultate. Izkušnje. Če samo otroku služite, kaj otrok hoče, kak je rezultat? Pa imaš ono, imaš narcisa težkega, imaš, ne vem, nekaj, kar ne bo v zadovoljstvo, ne vam, ne svetu kasneje. Če služiš samo seb svojim željam, ono preprosto človeku se spi, pa je tak. Vse dobiš, kar si hotel, hkrati si pa zmešan. Zato, kaj pomeni služiti Bogu? Pomeni preprosto v vseh danih situacijah narediti tisto, kar je prav, tisto, kar je v višjem dobrem vseh nas. In ja, kako pa to delati? Večina nas, večina vas to naravno spontano počne, drugače ne bi s takimi znanji prihajali v stik. Vidite, da bomo pa res to znali delati, prav je zato pa treba znanje raziskovati. In meni osebno tudi zato, recimo sanskrit zelo bliz, pa vedska filozofija, ki da znanja za vsa področja življenja, kako res optimalno, nekako pravijo delovati, da boš imel rezultate dobre. Da ni preveč uno na blef, ne, preveč po feelingu, ne, ampak je absolutno po feelingu, po intuiciji, ampak hkrati prebereš lahko in vidiš, slišiš in odnos starši kako in s financami kako in s šefi in kako gune te znati razbirati in kako v delikatnih situacijah. Tako da, in tukaj pravi, zmeraj se prav služi s čisto vdanostjo, zmeraj pomeni vedno. Služiti vedno ne pomeni raztrgati se, biti izčrpan, izgorel, hin pred 20. Služiti zmeraj pomeni, tudi ko spiš, ne razmišljaš o svojih problemih, kak si nesrečen, kak si usamljen, kak si bogi. Jaz sem nor, on je nor. Ampak tudi ko spiš, služiš, en učitelj rad reče, še takrat, ko spiš, razmišlji, kak boš drugim pomagal. Ko spiš, pa ko sanješ, razmišlji o tem, kak si srečen, kako čudovito družino si dobil, kak ti zdravje služi, kak na kljub tem, da si baraba, bjol, pa da si še,
da ti življenje na en način ono, veliko lepše vrača, kot ti včasih, kjer na drugem vračaš. Še ko spiš, kako to sonce, luna, kako to vse to, bože moj, kako je to, brez položen svijeti, ne, če bi tudi narod bil tak, oblast recimo, da ne bi, ali pa služiš lahite na take načine, pa služiš tisti, ki ste že brali kakve zgodbe, to je to, Bogu recimo, Ramajana, Mahabharata, zgodba Krišni, v njem razmišljaš, kak je tam to naredil, kak je tam to naredil, globlji pomen tega in si lahko skozi prežeti z neko tako zelo prijetno energijo. Danes sem slišal na lekciji zjutri, da če, ja, bom to drugič vam povedal, bom vse povedal. Se pravi, in zmeraj služi s čisto vdanostjo. S čisto vdanostjo pomeni brez osebnih motivov. Jaz če služim za motivom, aha, zelo tukaj ljudem nekaj pomagal, da potem dobim nekaj nazaj. To je, vidite, primer ta gospod včeraj na lekciji, imenu karma, da je daje veliko, da si potem dobro karmo zasluži. To je, jaz sicer že ne način pametno, ker se zaved, vidiš, spoznaš malo te zakone vesolja, hkrati pa ni pametno, ker to je nivo poslovanja. Nivo poslovanja pa z dušo nima nec skupnega. Nivo poslovanja pomeni tukaj. Um ali pa razum probam ali gledati, ne, kako se tukaj narediti, da se bo za mene dobro šlo. Duša pa zanimiva, pa nima nobenih sebičnih motivov, nič ne želi za sebe, ona želi samo dajati, ker je taka večna njena konstitucija, želi pravilno dajati, ne naivno se pravi izkoriščevalcem, ampak želi za nad dušo biti povezana preko, kjerkol je, karkol počne. S čisto vdanostjo. In biti tudi v naravi naši, da smo vdani. Vdani partnerjo, je tako. Ko smo bili, ali pa ko smo v zvezek, ste, kaki? Večinoma sem zihar, da ste bili, ali pa da ste zelo, zelo vdani. Včasih preveč vdani, v smislu preveč naivno vdani. In zato ni rezultat včasih. Otrokom, izredno vdani. Ne spite mame, skrbite skozi v njih. Ja tak. Državi vdani. Ne? Nekih sicer patriotov velik nisem srečil na lekcijah, nacionalistov. Ne? V smislu zdravem, ne, slabšalnem, se pravi, državi zelo, zelo vdani ljudje. Ne? In zato pravi tukaj Krišna preštudiri, kako je situacija, kako je svet narejen, da boš to vdanost svojo znal zdravo v smrt, da ne boš naivno vdan samo firmi, pa pol čez čas, ne vem, zavržen partnerju, pa zavržen, ampak vdan vsem tem, in firmi, in partnerju, družini, ampak skozi zdravo prizmo. Kajte, takemu bakti sem zelo pri srcu, se pravi, oseba, ki na tak način živi praviloma, zelo ljubi življenje, ljubi vesolje, ljubi naravo, ljubi energije, ljubi Boga. In tudi on prav je pri srcu meni. Ja, to je tako lepo slišati, bote rekli. Če malo upazuješ to, ne, jaz velikrat rad direktno rečem, da bi skladno s tem, kaj vse imam ali pa na kak način živim, če malo pogledam, kak sem živel, ali pa tudi po moje, to je veliko več, kot si človek, kot si nekdo s takimi, ne vem, karakteristikami ali pa, ne vem, redovalnico zasluži. In je zato dobro sploh v stik z ljudmi prijeti, ker znamo malo predebatirati na določenih, malo svoje izkušnje zmenjati, pa malo vidiš, kak se ti, kakvi vzorci ponavljajo, kako stvar razrešiš, kje si bil v kakvi situaciji zaščiten, ne veri, kje si še zaščiten. In s tem lepo krepimo. Drug drugega, motivacijo, entuzijazm, vero in še kaj. Vers 19. Vers 18. Udara sarvaj vajte gyani tvama atmaj vam ematam, aštitaha sahi yukta tmamam evanu tamam gatim. Vsi ti bakte so nedvomno vzvišene duše. Tistega pa, ki ima znanje o meni, imam za sebi enakega. Ker mi služi s transcendentalno ljubeznijo, bo zagotovo dosegel mene, najvišji in najpopolnejši cilj. Zdravo, draga ekipa, tukaj vse vas tudi, vse nas, Gospod imenuje, prav vsi ti prijedani bakte, izraz v, kjer izraz je udara hasarva, evo je te. Aha, zdravo, vsi ti bakte so nedvomno vzvišene duše, zdravo, vsak od nas, prav vzvišene v smislu posebne. Vsaka duša je posebna, ampak zapravo imaš nekak si upažen. Upažen, zaščiten, tudi preskrbljen. Cene. Zato je tudi rečen, da vsak od nas bi še posebej vse, ki probamo taka znanja raziskovati, zelo, zelo, zelo ceniti, spoštovati. To ne pomeni samo za tiste, ki Bhagavad Gita berejo. Imaš bakte v krščanstvu, v islamu, v raznih novodobnih procesih. So osebe, ki ne, trenutno imajo, se pravi, malo drugačno stanje, ne vem,
zaslug svojih okusa, želje, karme, kako rekel tem rečeš. In pravi, zelo, to so zelo vzvišene duše, ki začenjajo se v tem svetu, ki praviloma služi ravno tem, da pozabiš modrost, resnico, ampak se nekako preženeš, zaženeš v materializem, v, ne vem, vite, v izkoriščevalsko, v nasilje, v umore in še kaj tazga. Zato prav so, ali pa vse vzvišene duše, posebej ceni take. In nekaj, kar je zelo važno, spoh v življenju, vite, odnosi se ekstra važna stvar, spoh pa v, ko greste v kake, ko se modrost raziskuje, ekstra važni odnosi. Odnosi spoh do dobronamernikov, prijateljev, učiteljev, mentorjev, zelo, zelo važna, važna stvar. Se pravi, tistega pa, ki ima znanje o meni, imam za sebi enakega. Se pravi, tle Krišna prav tistega, ki pa tudi razume malo, kako Krišna funkcionira, prav za sebi enakega. In tukaj še lahko menim to, da mi nismo nikjer hudo radi v kakih hierarhijah poslušali. V smislu je tako, višji, nižji, ono. Ono, komunizm nam je bil, evo, praviloma od nekih takih splošnih idej, brez da poznamo za neke te tudi politične stranske učinke vsega sistema, nam je bil zelo bliz, je tako komunizm. Tudi zato zanimivo, osebe iz nekdanjih komunističnih držav, Sovjetska zveza, bivša Jugoslavija, bhakti yoga ali pa modrost v teh krajih prosperira. Neverjetno prosperira. Noro, noro, noro razcvet. Zakaj? Ker nam je po naravi, vidite, bliz in predanost in delovanje in hkrati tudi enakost. Recimo za kapitalizem pomeni, nekdo ima več, pa usmiljeno deli tistim, ki imajo manj. Ja, tak. Se razume tudi za zameno za to, da tisti, ki imajo manj, ki imajo zastavca, mahajo in še kaj. Recimo, ta vers pa tudi med drugim pomeni, pravi, ima za sebi enakega, da je naravno, vidite, nam živeti ne nikje, kjer je nekdo za več, pa kjer je nekdo manj. Ja, tako, ampak kjer smo vsi nekako štric. No in zanimivo rečenje, da ko oseba razvija in hkrati, vidite, znanje o vsem, spoh o modrosti, znanje o duši, znanje o nadduši, in ki zraven še v duhu danosti, da, ne zdaj, zem pa jaz to za sebe imel pa izkoriščil, pa, ampak duhu dajanja, širjanja, pravilnega razumevanja prakticira, pravi, da nekako čutiš izmenjavo eno tako zelo prijateljsko, ljubezensko tudi za lahko, za vsem okrog sebe. Veliko takih spontanih presenečenj. Nobenega strahu, nobenih takih zadev. Strahu spoštovanje mora biti v življaju prisotno v odnosih, kjer človek nima kulture še razvite. Tam mora biti tudi, in zato tudi se oseba znajde v takih okoliščinah, kjer ga ali starši tega naučijo, ali družbeni sistem, ali pa religija, znotri, kjer se je znašel. Ne? Krišna v drugih svojih spisih opisuje, kako ima daleč najrajš. Eno tako čisto spontano, spontano pozornost, ne, brez kakšnih nekih zateglih pravil pa tega, ampak preprosto dobronamernost in pa, evo, na tak način odnose. Ker mi služi se transcendentalno ljubeznjo, bo zagotovo dosegel mene najvišji, najpopolnejši cilj. To pa v prevodu pomeni, ker mi služi se transcendentalno. Transcendentalno ljubezen pomeni ljubezen, ki ni pod vplivom zunanjih faktorjev, se pravi ljubezen, ki kjer te nič ne zmoti. Pri nadaljevanju, se pravi, dajanja, nič ne zmoti. Se pravi, če moja ljubezen na način ono, svetovna, pomeni, da je, ko, ne vem, domači vračajo, jih imaš rad, ko ti domači ne vračajo, pozornosti jih nimaš več rad. Ne, spet se razume, vse imaš rad vedno tudi ustrezno v moji situaciji, čas je treba kjer ga dati malo na stran, ne, treba partnerstvo, vzgoji pa še kje prakticirati, ampak ta vers pravi, da nekdo, ki, vidite, pa višjem principu vedno služi za, se pravi, in znanje mi prerečam, ne, se pravi, da ve, kako v kakih situacijah delovati, in pravi bo dosegel, se pravi, mene, kar pomeni, ne, da večinoma je predsednik v neki v palači živi, ali pa v nečem zelo lepem. No, ta vers konkretno pomeni, da vsak izbod nas, kar isto Jezus v krščanstvu umenil, da na desnici očetovi, zato pomeni, da je neposredno blizu, blizu gospoda. Tako da, če imate kakje želje v, ne vem, še kako novo luksuzno provinco sprobati, ne, poleg Slovenije, ne vem, iz kaj drugač prihajate, je rečen, da za ljubeznivo predanostjo
lahko pridemo v neverjetno lepo okolje, kjer je tudi v spisih opisano, kako tam približno zgleda, kar pomeni lahko čisto na kratko. Vidite, kak nas fascinira v tej naravi čistost, na tem svetu, sončni zahod, Mavrica, sončni vzhod, ne vem, izviri, slapovi. Zamislite si, da je vse to lepo, kar je na tem svetu, skoncentrirano v, in da skozi vsa čutila naenkrat, vidite, že mi, ko en čut naš neverjetno uživa, ali ne vem, preko hrane, preko spolnosti, preko zvoka, preko gledanja, je ono neverjetno lepo, je tako. Prav ono človeka tak te prevzame. Zdaj si pa zamislite, da pa vsi tej, recimo, sanskrit pravi, da je naše izvorno stanje tako, da vsi naši čuti nenehno uživajo ekstazo. Je taka narava duše v duhovnem svetu. Na tukaj v tem svetu pa preprosto malo tu, jaz sem skozi bi se nek čoh v prasku jedel, ampak zraven, ni nekak neki skozi manjka. Ne, zato rekli pa, evo, kako pa do tega prijeti? Tako, da vse čute, kjer je tukaj mi imamo, vidite, to je pa tudi razlika med tem pa med unim okoljem pravijo, da v tem okolju mi večinoma čute koristimo zato, da bomo mi preko njih uživali. Samo mi egocentrično, ne, To pomeni čas celo za ceno ostalih, v obliki umorov, v obliki posilstva, v obliki kraja, pa še časa, da mi jaz uživo v neki varnosti, v obilju. Večina nas, ki take lekcije poslušamo, imamo že kombinirano, se pravi, bom jaz uživo v čutih, ampak še tudi ljudje, poleg mene, se pravi, ne vem, domači, prijatelji, Slovenci, ženske, moški, ne? In je pa rečen, da je pet malj še preko tega, ne, pa prvi tak delovati, da boš ti čute svoje tako koristo, da bo gospod v tem uživo, kar ti počneš, kar govoriš, kar gledaš, kar delaš, kar napišeš. In pa opazuj malo, kak se tvoje občutki počutijo v tem, ko to delaš. Ne? Pa nared usporednico. Se pravi, ko čute koristiš samo za svoje uživanje, poglej, kak si pol urce, urco, na pol urce ješ na polno, pa tri ure se prehajaš. Se pravi, je slab izkoristek. Če pa čute in govor in vse ostalo probaš nekako zdraviti, pravilno uporabljati, je pa takrat tudi opazuj stvari. Tako da je pa borba s tem, vidite, vse življenjska se reče, borba taka malo težka, vidite, beseda z drugim prizvokom, ker je narava čutov v svetu, kjer smo preprosto nas držati dol, v niže gune, ne, v naivnost, v pasivnost in zato je treba malo naporu vnesti v svoje življenje, od tega, da se zjutraj vstaneš prav čas, pa da probaš malo te, se pravi, naše energije niže dvigati. Ni pa nič mus, ne, odvisno zdaj, koliko je človek želin še na kak način delovati. In pa naslednji vers. Pravi takle, 19. Ta vers še preberemo, pa bomo pa končali, da ne bomo predolgi. Pravi pa takole. Bahunam janmanam ante gyana vanmamra padya prapadyate vasudeva sarvamiti samahatma sudurlabha. Kdor si po mnogih rojstvih, kdor si po mnogih rojstvih in smrtih pridobi pravo znanje, se preda meni, vedoč, da sem vzrok vseh vzrokov in vse, kar je. Taka velika duša je zelo redka. Se pravi, tukaj pa Krišna pravi, da prvo, da marsikaj izmed nas, ali pa vsak izmed nas, da smo se že velikrat in rodili in postarali in umrli. In se pravi, bolj kot človek, ta proces, zdaj, vidite, nekdo, ki posluša taka znanja, da preletiš iz neke fakultete, brez da si kadarkoli slišal za, ne vem, za zakone, reinkarnacije, karme, ni jaz nič. Drugače pa, vse kulture sveta in tudi večji del sveta verjame v to, da je, ali pa sprejema to, da je življenje traja, to recimo vse sprejemajo. Potem ene kulture smatrajo, da se v istem telesu človek spet reinkarnira, potem ene kulture smatrajo, da je človeška duša, pa da je žival nima duše, pa da je to tudi, vidite, skladno z našo prikritostjo z gunami. Nekdo, ki je že malo tudi v stiku za modrosti ali pa za religijo, hkrati je pa pod vplivom precej nižji gun, ali pa ki želi v čutu, se pravi čut jezika uživati za recimo meso in za začimbe take,
bo tudi v taki kulturi se znašel, skladno z njegovo karmo. Kjer bo in ostal v stiku nekako malo z modrostjo, duhovnostjo, z duhovnim, se pravi, s pesmimi, z župniki, pa še čim hkrati bo pa zraven prisotno, ali alkohol, ali meso, ali še kaj. In tudi, vidite, ne bi smo nikoli, nihče od nas ničesar takšnega obsojati, prvo, kar je, ker smo sami, ali taki še zdaj, ali pa smo taki bili. Drugo, kar je, pa veš, da je to preprosto, draga ekipa, proces, to, ki traja, ono, zanimiv, rečen je, da vsak od nas v tem vesolju obstaja že od vekomaj. Od vekomaj pomeni, da ne prideš do konca. In da tudi, če greš z nekimi poskusi regresij, mogoče kjer od vas že bil, iskati, kje si bil prejšnjem ali pa predprejšnjem, prav, da ne boš prišel nikoli do konca. Da je toliko vsega, ne, da je preprosto nemogoče prijeti do da bi vse lahko raziskal. No in tla, se pravi ta vers prav, da po mnogih rojstvih, modrost uči, da izvorno smo mi prišli v svet, se pravi smrti pa staranja, ker smo sam za hip v našem domačem okolju, se pravi v duhovnem svetu, zaželeli si izkusiti, ej, kak je pa, nekak, tukaj je vse super, nekak pa, ono malo sferbca, nekak je pa živeti v svetu, kjer pa, ne, in ker je v duhovnem svetu pravi vsaka želja, vsaka misl že apsolutna. Se pravi, samo zaželiš si nekaj, zaželiš si sadno kupo, zaželiš si vročo bano, vroča, zaželiš si, razumem, zaželiš si družbe, prijatelja najboljšega, pride prijatelj najljubši. To ne je bilo narava duhovnega sveta. Zato je tudi rečen, da ne bi mi že v svetu, kjer smo že na nivoju uma probali trenirati tako, da si želimo res samo dobre, lepe stvari. Predvsem najboljše je, da si želiš samo dajati, pomagati, rad med ostale. No in bolj kot smo bili, dlje kot smo bili v tem svetu, se pravi v stiku z okoljem, kjer pa, vidite, ne dobiš vse takoj, ko si zamišliš, ampak je treba vse plačati. Gor ni treba nič plačati, pravi. Treba plačati preprosto s tem, da človek ni žleht, da nisi smotan. Ne? In bolj kot si pa v stiku z materijo, ladan primer, več kot stvari, kot imaš, bolj si to lastiš. Je tak, nekomu, ki je siromak, klošar, ni tukaj težko umreti. Čudno rečeno, malo, da nekovajete vzemte. Nekomu, ki je kralj, princ, vidite, strašno, strašni problemi. No, to pomeni v kontekstu, da bolj kot si v stiku, ali pa sploh bolj kot smatraš za, ali pa bolj kot, ja, navidezno so stvari tvoje, kjer vidiš okrog sebe, bolj te prekrije nevednost, bolj pozabljaš na pravo znanje. Zato so številne tudi kulture zelo svetovale, priporočale asketizm v smislu, da človek nič nima. Kar ne pomeni, vidite, da človek, se pravi, sanskrit pa vede, priporočajo mej velik vsega, če želiš, pa če ti je to naravno dano, ampak to pravilno uporabli, je pa velika nevarnost pri temu, da če si slavn, se boš zapletel, znaš, na ego bit, pa ljudje te slavijo, pozabiš osnove, iz katerih tudi, v katerih danes se spominjamo. Če boš zelo lep, ono, se znaš na telo fejst navezati in boš poskušal telo preveč uživati in znaš malo na dušo pozabiti. Ne? Če res malo Jima Carreya poslušal malo za razvedrilo in je v eni situaciji, v filmu Liar Liar, mogoče poznate, je sin mu je rekel, učiteljica naša pravi, da je lepota notranja. Pa je Jim Carrey rekel direktno, to pravi ljudje, ko niso, zapravo ljudje, ko niso, ko so grdi, ne? Ni mogel lagati neč. Zato mal hec. Se pravi, lepota ni samo notranja, ampak je res, da vidite, bolj kot ima človek, več kot ima nekih obili, bolj se na njih ne veže. Zato so številne kulture, in tudi Jezus recimo je omenil, da bojo, se pravi, da so lop, kak je že rekel, pijanci, pa reveži, veliko bliže. Zakaj? Zato, ker on preprosto ve, da tukaj neč nima. Bolj kot več, kot pa imaš obili, bolj ti v glavo stopi. Ne? In bolj, in ne, ti ne pade na pamet, da bi se zdaj tukaj nekako predal, pa da bi zdaj tukaj širil ljubezen, dobroto, znanje, niti podrazno. Ampak se v človeku porodi želja po izkoriščanju vseh raznih obilij, ki jih omogoča tvoj trenutni spektr. Ja, tako, imamo vsi izkušnje s tem. Se pravi, se predam meni, vedoč, da sem vzrok vseh vzrokov in vse, kar je. Taka velika duša je zelo, zelo redka. Zdaj rečem, da ima Bog zelo rad tistega, ki mu vse pobere, prav še rajši ima pa tistega, ki mu vse pobere in mu vse nazaj da, ampak da mu samo, če ve, da bo to pravilno uporabljal. Drugač mu ne da, drugač te drži. Kode, če bi radi res, res veliko vsega imeli, ne samo malce angličkom, pa ne vem še kjerem, ampak
rečemo, hej, jaz vse, kar imam, vse, kar bom dobil, so obilje, vse, kar zdravje celo. Če bi radi ozdravili, vidite, če bomo zdravje, zanimivo, to je lepa zgodba, če bomo zdravje uporabljali za, svete, koliko ljudi je, recimo, ko so bili v kakej situaciji, smrtni situaciji, pa so se ne probali predati, so se ozdravili. Ena zgodba, en možakar je padel iz 100. Štuka, iz stolpnice. In tam nekje pri 50. Štuku se je molil Boga, rekel, Bog, če me resiš, jaz bom življenje te posvetil. Obljubim, da ga bom te posvetil. Dobremu delovanju za dobrobit vseh ostalih, obljubim, majki. In sekundo zatem se v neko plahto ne, zavije in preživi. In prija dol, govori s prijateljem, je v stari noš verjel, tam nekaj pri 50 štukov, ko sem dol leto, veš, kaj sem rekel? Jaz sem rekel, da se bom predal Bogu in da vse, kar delam bom. Ne? In rekel, ti ne morem verjeti, stari, kaj ti pride na pamet vse, ko letiš tam po luftu, to ne moreš verjeti, kaj človeku pride vse na pamet. Tako da, če bi radi imeli veliko vsega, še boljša varianta, kukor, da se samo nekako moliš, pa nekako, ne vem, v smislu, ali pa da z lastimi prizadevanji, probaš, ne vem, s izobražovanjem na pamet se učiti, joga, asketska, urem, postenje, vse, kar imaš, reči, ej, jaz vse, kar imam, bom uporabljal za to, da bom širil dobroto, znanje, modrost. In opazujte, kakšen zna biti rezultat. Tako da, a imate kaj za dodatke, za komentirati, kaj za vprašati, kaj za kritizirati, kakšno lepo stvar zapovedati, kako se vam zdijo take vsebine. Karkoli. Kar jaz bi v tej točki končal. Naslednjo soboto bomo nadaljevali z preostalimi verzi iz 7. Poglavja. Ostalih je še nekje ena par. Tako da, kaj smo danes brali? Se pravi, začeli smo pri 12. verzu. Omenili smo, da kak je ta svet sestavljen z različnih energij, ki na nas tako pa drugače vplivajo. Še posebej je tem energijam posvečeno 14. poglavje. Omenili smo, da tak je ta svet naredil, da je ni pod vplivom teh energij, ampak da je, ampak da se pravi, deluje drugače. In če bi tudi mi radi se malo teh energij, sploh neprijetnih snebil, je priporočljivo, da probamo čim več biti v stiku s tem. Opisan je celo to, da je energija vrline, da je lahko, da je past, v smislu tega, da znaš prepoznati, kako te pa ona tudi veže, kar je velika, velika umetnost. Da hvala vam za vaše, za vaše komentarje. Večina vas zelo diskretno spremlja znanje. Eno prošno imam za vas. Če želite, mi napišite tisti, ki tudi v praksi testirate, prakticirate, recimo mantra meditacijo, tako da vidim malo, kdo, kako to prakticira. Tudi meni bo veliko inspiracijo, da začutim ali pa vidim, da vidite, sem tudi malo ujetnik gune strasti, precej to tako, tako vidite, iz satelita, da vidim, kaki so rezultati. Ne, tukaj, predvsem tudi zaradi mogoče kakih posodobitev možnih. Poročite za dvig motivacije, inspiracije, če imate kake take lepe izkušnje, kake take male čudeže, če doživite, ker nekaj najlepšega, kar je, je z ljudmi izmenjevati kako tako dobro prakso, kjer neki poskusi evo, lepih sprememb po življenju prinesejo kakšen lep pomežik so strani narave, življenja ali pa Boga. Tako da bom zelo vesel, če napišete kdo ali pa kako prakticirate, ali se pravi mantra jogo, mantra meditacijo, ali če ste kaj lepega doživeli, ali če ste kaj novega spoznali. Predvsem pa bom vesel novih možnosti, kje se lahko razne stvari deli naprej. Predavanja ali v direktni obliki, takšni kot imamo danes, v manjših krajih, brez pogojev, v manjših skupincah ali pa preko znan o ne vem, čustvih. Danes imamo popovdne v Ljubljani, ob 4, ko čustva vpliva na bolezni zdravja, transformaciji stresa in vsega ostalega, o intuiciji, o komunikaciji, o ženski moški naravi, o vzgoji, o kak bi dober na naiven in še čem. Tako da, hvala vam za zelo prijeten začetek današnjega dneva, hvala, ker prakticirate znanja, hvala, ker ste do ostalih zelo, zelo tolerantni, do sebe pa zdravo, zdravo spodbujajoči in pa predvsem hvala, ker poskušamo tako pa drugač, evo, se spomnim tega, kdo smo, kaj smo in pa kako smo lahko srečni in mi in vsi okrog nas. Tako da, želim vam lep dan
teden, mesec življenja še naprej in pa vse dobro vsem, do naslednjič.